Danes v pogledu z dežele gostimo našega klubskega zdravnika, doktorja Saša Đuriča. Verjamem, da je bilo zelo razburljivo z tribune pospremiti tekmo. Kako ste jo vi danes doživeli? Ja, moram reči, da sem zelo... mislim, da so si fanti zaslužili več, kot pa tole, tale dva gola zadnja v zadnjem polčasu. V prvem polčasu smo prevladovali. Jaz mislim, da smo si zaslužili vsaj nerešen rezultat, če ne že zmagal.